Dejstvo, da lahko ženska misli, da je to opolnomočenje in ne zloraba otrok, me dobesedno spravlja v slabost. Nekaj je resno narobe s temi liberalnimi ženskami, ki so popolnoma izgubile kompas. Mislim, poglej tega otroka. To je zloraba. Malo se zavrti zame. Izgleda lepo. Zakaj si si tako potegnila šal čez obraz? Zakaj sploh nosi šal? Poglej, kako je srečna. Lahko vidim. Počakaj samo trenutek. Mislim, ta uboga, naivna mala punčka, ko da pravi, lahko vidim, ne skrbi. Ostalo je le še nekaj let, ko bodo tvoje lepe oči še lahko razkrite in tvoja stopala še lahko pokazana javnosti. Ker tvoja mama nekako misli, da je v svoji liberalni norosti to, kar počne, opolnomočenje. Prekriva obraz temu otroku, še preden je sploh začela hoditi v šolo, verjetno. Mislim, koliko je stara? Ne bi vedela, ker ne morem videti, ampak verjetno je že primerna za poroko v okviru istega političnega gibanja, ki meni, da je takšno vedenje primerno za otroke. Tu me spravlja ob pamet. In ves čas poskušam razumeti, kako lahko liberalne ženske, ki verjamajo v pravice žensk, kar je v bistvu njihova celotna platforma, ki verjamajo v to, da je ljubezen in vse te neumnosti, in rečem neumnosti ne zato, ker se s tem ne strinjam, ampak zato, ker ne moreš verjeti v ljubezen, je ljubezen. In da bi morale biti ženske opolnomočene, hkrati pa podpirati politični, islamistični, teroristični režim, ki se dogaja, enostavno ne moreš. In to je eden prvih videov, ki sem jih videla, ki dejansko zelo dobro razloži, kako do tega pride. Kako so lahko ženske tako neumne, da so pripravljene zlorabljati svoje otroke tako, da jim zakrivajo njihove lepe obraze, samo zato, ker je on srečen. Nenehno se sprašujem, zakaj je levica tako obsedena z zagovarjanjem ideologije, ki bi jih prva usmrtila. Demokrati so desetletja borili za pravice žensk, a kljub temu branijo države, kjer je ženskam prepovedano hoditi v šolo, kjer se dogajajo umori iz časti in kjer žene nimajo nobene zaščite. In kjer so otroci od glave do pet prekriti zaradi neke čudovite verske ideologije. Ali pa nimajo nobene pravne zaščite pred zlorabo. Na vsaki paradi mahajo z mavričnimi zastavami, a kljub temu branijo države, kjer je homoseksualnost kaznovana s smrtjo. Mimogrede, gre za veliko več kot le to, da je homoseksualnost kaznovana s smrtjo, in gre za veliko več kot le zlorabo otrok. Mislim, če pogledate vodstvo, dejansko vodstvo, njihovega vodjo, njihovega preroka Mohameda, in dejansko vidite, kako je on ravnal z otroki. Mislim, podrobnosti o tem jaz ne... Mislim, da o tem ne govorimo dovolj. Samo za trenutek si to oglejte. Še vedno mi ni jasno. Mohamed je spoznal svojo ženo Safijo bint Kujaj, potem ko je v bitki pri Hajbarju pomoril prebivalce njene vasi. Ja, zelo romantično. Kaž? Ubil je njenega moža in očeta, nato pa ji je dal dve možnosti. Biti spolna sužnja ali sprejeti islam in se poročiti z njim. Poročila se je z njim. Koliko časa po umoru njenega očeta in moža je Mohamed čakal, preden je spal z njo? 30 dni, 7 tednov, 3 dni. Naslednji dan. Mislim, da sem jaz na vrsti. Rekel bi, da je bilo naslednji dan. Tudi jaz bom rekel naslednji dan. Zdaj so minili 3 dnevi. V redu. Kakšen gospod? Pravi gospod. Kot gospod. Preden se je Mohamed poročil z Ajšo, ki je bila stara 6 let, je trdil, da je prejel božanski znak glede njune prihodnje poroke. Kakšen je bil ta znak? Dva enaka sanjska prizora, v katerih mu je angel pripeljal Ajšo, zavito v svileno odejo. Slišal je nebeški zbor letečih angelov, ki so peli, ko jo je prvič zagledal. Ko mu je postregla z vodo, je postal omamljen. Nato ga je v dolini Ishar nagovoril angel, ki mu je povedal: verjetno grem jaz prvi, ker si moški. Rekel bom, da je bila to dolina Iskar D. Tudi jaz bom izbrala D. Kdo je? Imel je dve enaki sanji o angelu, ki prinaša karkoli. Bistvo tega je enako. Mislim, dobesedno imaš moškega, ki je prvi, poroči to žensko, potem ko usmrti njenega očeta in moža, nato pa spi z njo 3 dni kasneje. In potem se odloči poročiti s 6-letnico zaradi svojih verskih prepričanj ali sanj ali karkoli že je. 6-letnico. To je vedenje, ki se ga zato posnema, ker je bilo vse, kar je naredil, lepo in čudovito. Dejstvo, da je pobil te ženske, ženo, moža in očeta, je nepomembno. In to je ideologija, ki jo liberalne ženske predstavljajo kot nekaj lepega, čudovitega, predanega. Saj res, mislim, resnično, to preprosto me resnično, nenehno preseneča. Torej, kaj točno imata potem progresivna levica in ti islamisti skupnega? Dobro Ker vprašanje. na prvi pogled se dobesedno v ničemer ne strinjajo, razen v eni stvari. Imata skupnega sovražnika in ta sovražnik je Zahod.
In stvar je v tem, da nobena od njiju ne more zgraditi tega, si želi, dokler Zahod še obstaja. Tako nekako sodelujeta, da ga najprej uničita, ostalo pa bosta ugotovili kasneje. Marksist misli, da uporablja islamista, da upravi glavnino dela. Koristni idioti jih izvolijo, jim dajejo prostor in jih branijo. In vsako grozodejstvo opravičujejo kot odpor. Ponovno, dejstvo, da imate skupnega sovražnika, nikakor ne opravičuje dejstva, da vaš sovražnik nasprotuje vsemu, v kar verjamete. To je preprosto, to je najbolj neumen argument vseh časov. Ima smisel, ker so vsi na skrajni levici in vsi na skrajni desnici ljudje z nizkim IQ-jem. Saj tisti, ki znajo razmišljati svojo glavo, na to nikoli ne bi nasedli. Ampak že samo dejstvo, da lahko dejansko misliš, da si zagovornik pravic gejev in zagovornik pravic žensk in tako naprej in še vedno podpiraš te ljudi samo zato, ker sovražiš Zahod. Mimogrede so bili prav ti ljudje tisti, ki so najbolj zagovarjali in branili tvoje vrednote, pravice žensk, pravice gejev in tako naprej. To je preprosto neumno. Mislim, to je dobesedno neumnost brez primere. In kaj jih čaka, ko je delo upravljeno, nam je zgodovina že pokazala. Iran 1977. Marksisti in islamisti so se združili, da bi strmoglavili šaha. V trenutku, ko so zmagali, so islamisti usmrtili vsakega levičarja, ki jim je pomagal pri strmoglavljanju oblasti. Ne. Zaprt, mučen ali izginil. Ne. Levi so jim dali revolucijo in zato dobili kroglo. Ampak tega tukaj ne morejo narediti, ker nihče ne strada. Pri socialističnih revolucijah je tako, da potrebujejo obup, naj bo to lakota ali bolezen, in to ni Amerika. Zato potrebujejo drugačno strategijo. Ker to je tisto, kar je levica počela vmes. Postali so servis za beljenje podobe. In s tem mislim, da Zahod sam od sebe ne bo sprejel ideologije, ki je odkrito nestrpna. Smo strpna družba, kar je naša slabost in naša moč. Tako vsak teroristični napad postane dejanje odpora. Vsak pokol postane naravna reakcija na imperializem ali kolonializem ali karkoli že. Ideologije ne branijo neposredno, le poskrbijo, da se vam grozodejstvo zdi smiselno. Znova in znova, dokler se vaš moralni okvir ne spremeni, ne da bi to sploh opazili. Prepričajo vas, da je v imenu odpora povsem v redu razstreliti ljudi ali streljati nanje ali veste vse te stvari. Spet, ironija pri tem pa je, da je levica tista, ki je močno proti orožju. Ampak če si ideološko usklajen, je to v redu, čeprav preprosto nič od tega nima smisla. Pravzaprav je neverjetno. Prebegli agent KGB Jurij Bezmenov je to imenoval demoralizacija. Revolucije ti ni treba zmagati, če lahko ljudi najprej prepričaš, da opustijo lastne vrednote. Začne se s tem, da je ubijanje civilistov narobe. Potem postane vprašanje, ali so bili ti civilisti res nedolžni glede na zgodovino kolonializma. Niti treba izvesti islamskega osvajanja silo, če ga lahko pripelješ skozi vhodna vrata sočutja. In levica bo zadnja, ki bo spoznala, kaj je pomagala zgraditi, vse dokler ne bo prva postavljena pred zid. Mislim, dobesedno, to boste videli. To je neka oblika opolnomočenja za liberalnega motarja, ki je nasedel temu. Preprosto je ogabno. Veste, kar smo pravkar gledali, je tako resnično. Vsi poznamo konec te zgodbe. Vsi vemo, da muslimani samo izkoriščajo levico. In ko dobijo, kar hočejo, ko dobijo politično moč, levico bodo zavrgli. In vsi vemo, kaj bo sledilo. Ne bom tega izrekel na glas. Ampak stvar je v tem, da veliko muslimanov o tem načrtu odkrito govori. Pravijo, da izkoriščajo levico, a levica tega iz nekega razloga ne vidi. Tukaj je eden izmed njih. Oni to govorijo, levica pa žrtvuje svoje otroke na oltarju tega. To je tisto, kar je pri tem tako noro. Mislila bi, da v trenutku, ko imaš otroka, dobiš neko moralno jasnost, da moraš tega otroka braniti in zaščititi. Ampak ne. V Ameriki imamo politično levico, to je progresivna levica. Kot veš, je spolno permisivna. In to politično gibanje je na čuden način povezano z radikalnim islamom. Lahko to razložiš? Ko sem bil ekstremist, islamistični fundamentalist, sem vedno volil levico. Zakaj je tako? Zdeli so se mi zelo neumni. Bojal sem se konzervativcev, ker imajo načela. To niso ljudje, ki bi jih lahko oprali možgane. Ampak levičari, vem, da nimajo nobenih vrednot in nobenih principov. Izvoli, najdi enega islamskega ekstremista, ki bi glasoval za Donalda Trumpa. Nikoli tega ne bodo storili. S tem bi dali svoj glas levičarju, ki se želi sprehajati po paradah ponosa.
Islamski ekstremisti so proti gejem, homoseksualcem in transspolnim osebam. Ampak želijo, da se levičarji ukvarjajo s tem. Želijo jih. Pejte govorite o podnebju, pejte govorite o splavu. Vi neumne krave, samo pojdite človek, samo pojdite vi idioti, samo izvolite nas. Tako ste zabiti, da ne vidite, da je s tem težava, kot nalašč. Želimo, da ste vi na politični oblasti. Mislim, Je nerodno. Pravzaprav je nerodno. In zaključila bom z tem tweetom J.K. Rowling, ker mislim, da zelo dobro povzame celo temo. bolj kot je prepričanje nesmiselno in očitno absurdno, bolj bodo ljudje, ki ga zagovarjajo ali se pretvarjajo, da ga, upirali temu, da bi ga preklicali. Možnost za ponižanje narašča sorazmerno z absurdnostjo tega, kar so javno sprejeli. Ne vidijo druge možnosti, kot da vztrajajo pri svojem. In to je razlog, zakaj islamisti vztrajajo. Ne islamisti, levičarski, nizkointeligentni, desničarski, nizkointeligentni posamezniki vztrajajo pri svojem. Vztrajajo pri tej podpori, ker je tako očitno, da je to v bistvu velika tetovaža nizke inteligence na njihovih čelih. Neverjetno. Hvala za vašo pozornost glede te zadeve.